Moderna, barvna, zabavna in naravna. To je medenka. Naravna sladkarija narejena le iz dveh sestavin, slovenskega medu in svežega sadja. Sadje v medenki je obdelano s posebnim postopkom, liofilizacijo. To je postopek, pri katerem se ohrani intenziven okus sadja in kar 97% vseh vitaminov in mineralov. Posladkajte se s 4 različnimi okusi. Z medenko z okusom cimeta, z okusom pomaranče, z okusom jagode ali preprostim okusom cvetličnega medu. Medenka ne vsebuje rafiniranega sladkorja, konzervansov, aditivov in barvil. Vsebina ene medenke že zadošča za dnevni priporočeni vnos medu. Praktično pakiranje v slamici pa omogoča enostavno uporabo za odrasle in zabavno uporabo za otroke. Odvijte papirček, prepognite vrh in uživajte. Medenka, naravna sladkarija iz medu in sadja.